Na današnji predstavitvi knjige Levkut Boga Krajina, preganjanje kmetov in kmečki uhodi v Sloveniji 1945-1995, uvednik Jože Dežman. Najprej dovolite, da se zahvalim Muzeju novejše zgodovine v Ljubljani, da so nam izkazali osvoduhne, predvsem novi direktor je dr. Kaj Širok, ki pa danes ne more pozdraviti, ker ima nek sestanek. In se zahvaljujemo za gostoljubje, da smemo to knjigo predstaviti v teh prostorih. Dovolite, da vas pozvam tudi v imenu Modre založbe iz Celovca na tej današnji predstavitvi. Ne bom dolgo govoril, samo toliko, da sem sam zelo velik del te knjige prebral in lahko rečemo, da je impozantna ne samo po obsegu, ampak tudi po vsebini in seveda po drugi strani je tudi ta knjiga neke vrste grozljivka. Več vam bodo povedali moji sogovorniki, Jože Dežman, ki je urednik te knjige, gospod Ivan Oman, ki je prav tako prispeval del prispevek za to knjigo in pa gospa Mateja Čoh, ki je tudi napisala velik del te knjige in je pred kratkim tudi prezentirala in v knjižnici obliki izdala svojo disertacijo. Predajam besedo kralju Jožetu Dežmanu. Gospe in gospodje, najlepša hvala. Tudi vam za obisk Mohorjevi in za založniški podvig. Treba je vedeti, da Mohorjeva letos praznuje 160. obletnico, tako da upam, da bo ta knjiga tudi en skromno prispel k njeni poti v prihodnost. Ob takih dogodkih se zadnje čase pravzaprav zmerom bolj v Sloveniji sprašujemo, zakaj, kam in kako. Jaz mislim, da je spraševanje te knjige pravzaprav ga lahko umestimo jaz bi ga kar recimo v letu 86. Takrat je maja 86 je zgodovinska komisija Centralnega komiteja pod vodstvom Ivana Križnarja v delu najavila, da je pravzaprav malo nerodno, da se kakšne stvari ne vedo, ne, in da bi bilo dobro kakšne stvari vedeti. Se pravi, od teh stvari, ki bi bilo mogoče malo več vedeti, se pravi, rekli so, da so izpostavili najboljši kritiki in najmanj utemeljenim ocenam, so bili konflikti v Osvobodilni fronti, sektašenje komunistov, medvojne likvidacije političnih nasprotnikov, usmrtitve in domobrancev, neutemeljene obsodbe na dahovskih procesih, ravnanje z zaprtimi informirovalci in nasilno ustanavljanje kmečkih zadrug. Se pravi, od tega naštetega ravno zdaj spremljamo polemiko, recimo ko leta 88 kolega Repeše piše, da se v domobrancih pravzaprav ne ve kaj dosti, in to je v duhu direktive, ki jo je leta 75 objavil tega Kocbekovega intervjuja v Zalivu na prav tako enemožje političnem krogu razlagal trist Ivan Križnar. Ne, se pravi, opravka imamo zelo dosledno politiko pravzaprav, ampak se pravi, če se lahko kaj izve, se zve po partijski voli, tako se je izvedel to, kar se je izvedel o dahovskih procesih, tako se je izvedel, kar se je izvedel o inforem biroju, potem pa pride že demokracija, se pa marsikaj izve, ker se marsikomu zdi, da bi bilo bolj, da se ne bi izvedala. Tako da, ko zdaj prihajamo v to knjigo na plan, se seveda lahko vprašamo, ali bi, na primer, gospod Tirk rekel, da je to drugorazredna knjiga. Ali bi, na primer, Marko Vrhunc rekel, da so ženske umrle v tih hrvih in so jih odnesli v hudo jamo. Ali bi, na primer, ker smo ravno v tej hiši, kolega Repet protestiral, da lahko ta hiša ima karkoli za urejenje prav svete barbe. Tukaj se, in ravno moram reči, da je tukaj gospod Križnar zadnjo besedo dal takole, politični manipulaciji se je torej mogoče odpreti le z argumentirano resnico. Jaz verjamem, da v tej knjigi se je potrebno pogovarjati, kaj je politična manipulacija in kaj je to resnica. Tako da, en tak bi rekel, če smo v duhu Jaše Zlobca, ki je v tej zadevi pisal že takrat leta 86,
Dal jo je pa ta, to ravnanje zgodovinske komisije dal pa med čudeže, ali se pravi, če se je zvedel za čudež Jezusa Kristusa čez kakšnih 5 minut, če se je zvedel za Črnobil v tistem času čez kakšen teden, je pa poseben čudež, da se kaj izvede tudi po 50-ih letih. Ali? Tako da, mogoče k temu čudežu lahko tudi mi kaj prispevamo, ampak če lahko, zdaj pa grem malo skozi družbo, ki je pri tej knjigi sodelovala, jaz moram reči, da naprimer gospod Svelbar, jo sem tudi čel tudi vas, da se pravi, tudi verjamem, da se mnogi sodelavci te knjige med sabo ne poznate, nekateri tudi manjkajo, ampak začel bi kar z naslovnico in tam zadaj je gospod Črtfred, ki že dolga leta, jaz bi rekel, plodno kolaborirava in najobičajni postopek je ta, da pač jaz naložim nekaj določenih vsebin in namenov projekta, potem malo poklepetava, potem se pa on nenavadno hitro vrne, a ne? In z, bi rekel, s kakšnim presenečenjem. Ta znak na naslovnici, jaz mislim, da v osnovi in z ne povsem rdečo barvo in z nekaj sončka vmes pove, da je boljš kot kladu, ki ubija ime žlico, ki hrani, in boljš kot srb, ki prav tako v skladu mreže glave, boljš med srb, ki žanje žito. In ta problem tega, kaj je ostalo za to, bi rekel, kolektivistično kmečko politiko, je pravzaprav problem, ali bomo imeli čez čas kaj za jest, ali ne bomo imeli. Ali to kresno mislim, da se je treba o tem razmaku med preteklostjo in prihodnostjo sprašljati. Po drugi strani bi pa rekel, da smo v teh tezah ali po teh prispevkih oblikovali eno osnovno fiz problema in oblikovali en osnoven virusnovni preboj, ki pa pomeni, da daš čim več besede žrtvama. Tukaj je razpon seveda velik, ne? In jaz bi rekel, da če se lahko mogoče s temi zahvalami nadaljujemo v Mohorjevi, je seveda Muzej novejše zgodovine zasluži tukaj pohvalo z več vidikov, a ne, smo reči, v času, ko sem bil direktor muzeja, tukaj je nastala razstava o preganjanju kmetov, potem pa, ko nisem bil več direktor muzeja, se pa tistim, ki so mi to mogoče zahvaljujem, da sem lahko malo resno celo od urednikovanja te knjige in pisanja nekaj prispevkov. Se jaz tukaj moram se zahvaliti vsem v muzeju, ki so jim pri razstavi in pri projektu sodelovali, predvsem mogesti Moniki Kogalučevar, Emi Uršič, Moniki Turk, Sara Kvelvarju, Saša Kovačiču in drugimi. Naslednja institucionalna podpora projektu je bil Svoje študijski centar za narodno spravo. Jaz moram reči, da tukaj gre le za nadaljevanje tradicije dr. Mirka Mikole, ki je v svojih delih problemsko načel te stvari. Potem je Marta Teršič z vzorčnim primerom Šentjošte in družine Malova, gospoda Malova, spravljam med nami. Je Majna Pučnik Rudl, jaz bi rekel, da tukaj gre že za dinastijo Pučnik, v kmečkem vprašanju, ker je le treba vedeti, da v zborniku ponatiskujemo temeljno besedilo Jožeta Pučnika, Majna pa predstavlja delo očeta Ivana. Posebno veseli mi je bilo, da smo sodelovali z Milko Pancek, s katero se sicer iz študentskih časov poznava in je njena študija o jezerskem, Ofnerih in drugih prav tako zanima, se pravi, ko natiskujemo besedilo gospe Cvelbarjeve o mučeništvu družine Klaus, posebej pripravljamo gospoda Ruparja s soprogo, ki je on pripravil za objavo dnevnik Janeza Brodarja, gospa je pa iz Brodarjeve družine prav izhaja, posebej dragocen in jaz mislim, da za razpravo o slovenskih usodah je pomemben dnevnik Ignaca Kastelca in zgod družin Kastelc in Gnidovc. Potem pa tisto, kar sem rekel, kar je temeljni vir za depopulizacijo tituizma so pričevanje žrtev, jaz bi omenil družino Mekle, oziroma gospod Antonijo Mitrič, družino Žakar, oziroma gospod Bastarda, jaz tukaj sinjen. Potem tukaj pozdravljam vse tri Kovačiče, Petra, Matijo, oziroma Marinko, Petra in Matijo, in pa gospoda Franca Možino, s katerim sem tudi imela že
en lep pogovor. V tej, recimo povzetku tega problema, se pravi, opravka imamo s teroristično razredno vojno tituizma proti Hrvatsku in smeškim oporom proti tituizmu, ki je za strd s pregradami tabuja v sistema in ohranjanja in razvijanja revolucionarnih izročil. To je mogoče malo zapleteno rečeno, ampak tako približno je. Ne? In ta zbornik, kakor obsežen, že je eden prvih korakov k spoznavanju te tragedije in katastrofe, po drugi strani pa eden prvih korakov tudi k afirmaciji proti totalitarnega kmečkega upora. To nam že v recimo recenzenta, dr. Tamara Žizar Pečar in dr. Bojan Žal s nekaj refleksijami nakazujete, kam bi se dalo seči. In ta katastrofa podeželja in kmetstva, se pravi med vojno in po njej, če vzamemo samo kočevsko priselitveno območje ob Savi in Sotli, Primorsko, po kapitulaciji Italije, centralno območje državljanske vojne in revolucijske agresije v ljubljanski provinci in tako naprej. In prav rekel bi takole, da je esenco tega, kar smo hoteli afirmirati kot eno civilizacijsko dediščino kmetstva, se ne nazadne je Slovenska kmečka zveza končno kaže en pošten kmečki refleks za demokracijo, je opisal jo Roman, ko je prav, da govori o času, ko je kmečki stan bil svoj boj za preživetje in ohranitev samostojnosti na svojih domačijah. Jaz bi rekel, da je prav, da nam on tudi nekaj besed spregovori za začetek, potem pa bo vrsto različnih ukrepov, s katerimi je ta turistična okupacija prizadela celotno podeželje, bo pa nam opisala Mateja Čop. Jaz bi s tem zaključil, pozdravil bi še Barbaro Lau, direktorico Narodnega muzeja, ki sem ji hvaležen za ustvarjalni mir prej v Kranju, ko mi je dolga leta uspešno in odlično direktorovala, in seveda tudi zato, da lahko zdaj v Kranju v razmernem miru delam naprej. Mislim pa, da seveda ob upanju, da bi bilo taki ženski direktor s čim več. In pa posebej pozdravljam tudi gospoda Marka Šorlija, jaz bi samo če nakažem, on je na Vrhovnem sodišču obdeloval sam osebno celo vrsto procesov, kjer so bile krivice popravljene, med njimi tudi kmetov. In pa pozdravljam tudi gospoda Marka Štrovsa, ki trenutno poskuša ohranjati en kolikor toliko spodoben standard pri raziskovanju teh povojnih grobišč, kjer je pa tudi, jaz bi rekel, da večina kmečke populacije imamo. Gospod Ivan Oman, hvala za prispevek v knjigi, hvala za udeležbo in pa rekel bi klijenti, da zdaj kujete to osamosvojitve. Jaz sem prepričan, da so te kmečka zdrava pamet, da bi bila še kako potrebna Sloveniji tudi v naprej. Lepa hvala. In bo lepo nekaj. No, jaz prav veliko nisem prispeval v tej knjigi, sem mogoče napisal približno dve strani, recimo tri, pa je tre. Bi pa takoj denarod nekaj povedal. Včeraj sem kakšne dve, tri ure iskal doma nek papir, pa ga nisem našel, bi ga dobro pokazal danes. In sicer, malo postanovitve Slovenske kmečke zveze je nek kmet, mislim, da je bil starejši od mene. In če se prav spomnim, nekje z Notranjske, nekaj Tagara, mi je prinesel kopijo sodbe o zaplembi. O zaplembi celotnega premoženja, ker ni oddal, ni izpolnil obvezne oddaje, šlo je pa za nekaj 100 kg pšenice. Nažalost nisem našel, ampak še naprej je stav, mislim, da mora biti prenajeni nekje v mojemi papiri. Ja, da je, če govorim o zdravih kmečki pameti, če bi jo dobro poštevali, najbrž država ne zaprela to globoko, kot je zdaj. V vrednotah samo solitve se vede,
bi kazalo veliko razpravljati. Mogoče prvo od začetka, prvo od samega začetka, ko se je ta proces začel, to je bilo ustanovitev Slovenske kmečke zveze 12. maja 1988. Takrat se je začel proces. Ali pa recimo prvo poglavje za osamosvojitev. Nekaj bi rad podaril. Mislim, da bomo to, če bomo tole knjigo prebrali, tudi tukaj je notr naše. Najhujši pritisk za kolektivizacijo se je začel z sporom s Kominformom. In potem je ta stvar trajala kakšne par let. Ko sem jaz prišel od vojakov leta, jesen leta 51, takrat je vsa stvar že propadala. Vsa ta socialistična histerija za podružbenje vseh. Ne, viskrat se še nima podružbenja. Viskrat podružbenje je, kar del vzumo poznaj. Takrat je še podržavljenje ali pa nekaj tako. Predvsem bi pa rekel tole. Zelo prav je, da se te stvari pišejo. Mislim, velika večina ljudi v tem narodu, te nam je dobra. In še vrsi, kaj je, kar široka javnost, široke javnosti ni znamo. Vendar je že mrsikaj o tej zgodovini izpred, recimo po stoletja, že mrsikaj napisal. Ampak, čez 50 let, čez 50 let, ko bojo ne popolnoma neopremenjeni zgodovinami, obravnavali te čase, takrat bodo naši pravnuki lahko že tudi v šoli prebrali, kakšna je resnična zgodovina tega naroda v 20. stoletju. Sedaj se lahko še marsikaj skrije, čez 50 let se pa ne bo dalo več. Zato je prav, da se te stvari sedaj obravnavajo, pišejo, dokumentirajo, ker zgodovina se ne sme izgubiti. Tisti, ki nam govorijo, ne gremo nazaj, gremo naprej, najbolj gledajo nazaj. In z velikim pompom. Ob tem je pa treba nekaj reči. Zgodovina mora narod poznati. Kako je res pregovor? Zgodovina je učiteljica življenja. To je ne pozna, se tudi življenja ni naučil. To, ki bo prispevek k temu. Se pa oproščam, če ne bom ničesar razumel, kar bo kdo drug rekel. Ravno zdaj pred 10 minutami mi je povedala baterijica, poslušite vam korate. Hvala lepa. No, kot sem omenil, je pomemben prispevek študijskega centra v tej zgodbi. Direktorica magistra Andreja Valič je tudi znan in pa gospe, ki so sodelovali pri projektu. In mislim, da je tudi tukaj lepo mesto, da če se že ta živahna javna razprava v tem duhu, kot sem ga omenil na začetku, želi nadaljevati, je tukaj eno lepo izhodišče, da kdo od tistih, ki se jim zdi, kaj vse se hudega piše na centru, naprimer, da priješ pa tajih, martih, mardi, pa kaj povpraša. Tako kot je gospod Oman rekel, da mu ne bo treba 50 let čakati še. Hvala lepa, spoštovane gospe, spoštovane gospodje, lepo pozdravljam.
v svojem prispevku, v tem zborniku, v bistvu prikaže zgodovinski oris oziroma najpomembnejše ukrepe oblasti, torej ukrepe komunistične partije po koncu druge svetovne vojne v prvih 10 letih na področju kmetijstva. Drugo obsežnejše poglavje pa predstavlja kaznovalno politiko oziroma sodne procese proti kmetom. Ko ni potrebno posebej poudarjati, da se je po koncu druge svetovne vojne država znašla v zelo težkem gospodarskem položaju. Partija je imela že takoj zelo ostro začrtano politično linijo in je tudi zavzela v bistvu brezkompromisna stališča v izvajanju politike do kmetov. Razvoj kmetijstva in položaj kmetov je oblast po koncu vojne usmerjala in urejala s številnimi administrativnimi ukrepi. Med prvimi, ki so neposredno prizadeli kmečko prebivalstvo, so bili odkupi in obvezna oddaja viška pridelkov, ki so bili seveda po koncu vojne vezani predvsem na zahtevo za zagotovitve osnovnih prehrambenih artiklov, ki jih je tedaj v bistvu močno primankovalo. Povedati je potrebno, da so tako prišli kot oddaje predstavljali v bistvu velik ekonomski pritisk na kmete in so bili veliko breme. Vse so morali poleg tega, da so morali državi oddati, kar je predpisano, poskrbeti pravzaprav tudi za lastno preživetje. Ti odkupi in oddaje so bili seveda del sistema racionirane preskrbe, kasneje zagotovljene preskrbe prebivalstva. Naslednji pomembnejši ukrep oblasti, ki se dotika večje kmetijske politike, je seveda agrarna reforma konec leta 1945 oziroma v letu 1946, s katero, kot vemo, je država razlastila veleposestva, zemljo, verskih skupnosti, bank in na ta način tudi omejila zasebno zemljoposestvo. Del zemlje je vse zemljen kmetom, ostalo pa večinoma med državo, kmetijska posestva in med druge državne ustanove, kot naprimer zadruge, ki so prav tako prve začele nastajati do letu 1946 in naj bi predstavljale prostovoljne organizacije kmetov. Na izvajanje kmetijske politike je vplival prvi petletni plan, torej med letoma 1947 in 1951. Na kmetijskem področju je bil glavni namen tega načrta oziroma izvajanja petletnega plana pospešiti oziroma povečati kmetijsko proizvodnjo, pri čemer so seveda imeli v mislih povečanje pridelave žit, industrijskih in krmilnih rastlin in podobno. To je bilo seveda posebej pomembno zaradi povečanih potreb po kmetijskih pridelkih in proizvodih, ki so bile pa posledica pospešene industrializacije. Ena od pomembnih posledic izvajanja tega petletnega plana je bilo tudi zaposlovanje kmetov v industriji. Vedeti je potrebno, da je bilo med kmeti največ tako imenovanih, oziroma če se tako izrazim, polkmetov, torej tistih, ki so imeli manj kot hektar zemlje in se v bistvu samo s kmetijstvom niso mogli preživljati. In so se zato začeli zaposlovati v industriji. To je seveda pripeljalo do procesa deagrarizacije podeželja in do spreminjanja čistega kmečkega prebivalstva v polproletariat. Kmetje so tako začeli odhajati iz vasi v mesta in postali v bistvu delavci v tovarnah, saj je v bistvu hitra industrializacija, ki jo je oblast forsirala, seveda zahtevala tudi več novih delavcev. Naslednja pomembna prerodnica, ki je tudi gospod Toma omenil, pa je bil spor z informnim mirom. Ena od pomembnih ali pa najboljših posledic tega in tega spora je namreč bila, da je partija takrat močno zaostrila odnos do kmetov, saj je resolucija informnim mirom kritizirala tudi kmetijsko politiko Jugoslovanske partije. Posledice so se kazale v kmetijski politiki nasploh in centralni komitet komunistične partije Jugoslavije je konec januarja 1949 sprejel posebno resolucijo o nalogah partije na področju kmetijstva. Za izpolnjevanje teh nalog in ciljev iz te resolucije pa je partija ustanovila tudi posebne tako imenovane kmečke partijske komisije,
ki so skrbele za izvajanje partijske linije na vasi. Po zgodbo z informiranjo in s to resolucijo se je v bistvu začel proces tako imenovane socialistične preobrazbe vasi oziroma kolektivizacija kmetijstva. Najbolj znan ukrep je bil ustanavljanje kmetijskih obdelovalnih zadrug. Te zadruge veliki kmetje sicer stopali v prostovoljno, vemo pa, da je bila praksa popolnoma drugačna. Velik del kmetov se je namreč v zadruge vključil predvsem zaradi političnega in ekonomskega pritiska, tako organov oblasti, ki so na ta način pa se tudi na področju kmetijstva in na vasi začela vedno bolj uveljavljati ta direktivna vloga partije. Oblast je želela s predpisovanjem teh nesorazmerno visokih obveznosti glede odkupa in oddaje kmete postaviti pravzaprav pred dilemo, ali vstopiti v kmetijsko zadrugo, ali pa se bodo izgubili s tem sistemom obveznih odkupov, oddaje in tudi davkov. Ekonomski in politični pritisk v teh letih so najbolj čutili veliki kmetje, ki jih je oblast imenovala kulaki po sovjetskem vzoru seveda. Take ukrepe so kmetje razumeli kot razlaščanje, zato se je krepil tudi odpor posameznikov, ki niso zmogli ali pa niso želeli dati državi tistega, kar jim je pač predpisala. Na odpor kmetov je oblast odgovorila z novimi represivnimi ukrepi, ki so privedli do teh tako imenovanih kulaških procesov, na katerih so bili obsojeni predvsem veliki kmetje. Razlika med procesi, ki so se začeli leta 1945 proti kmetom in temi od leta 1949 naprej je predvsem v tem, da so sodišča izrekala bistveno više kazni kot v prejšnjih letih in pa izjemno veliko so izrekla za plen premoženja. Posledica vsega tega je bila, da so prav kmetje začeli množično izstopati iz zadrug, to se je začelo dogajati v začetku 60-ih let, zaradi spremenjenih mednarodnih političnih razmer po sporu z informbirojem in ker je pač bila Jugoslavija zdaj odvisna od zahodnih pomoči in gospodarske, predvsem zahodnih držav, je začela oblast tudi počasi odpravljati ukrepe, te administrativno določene ukrepe v kmetijstvu, predvsem recimo obvezne oddaje in odkupe v letih 1951 in 1952. Skratka, ukrepi na področju kmetijstva so sprožili globalno zadovoljstvo med kmeti. Vedeti je potrebno, da oblast pri določanju teh ukrepov, kot tudi pri njihovem izvajanju, ni upoštevala dejanskega stanja na terenu. Zato so se kmetje tem ukrepom na različne načine upirali. Naprimer tako, da so skrivali pridelke, da so načrtno hlali živino, da so prijavili manj setvenih površin, kot bi jih morali, pa tudi tako, da so bili člani tako imenovanih band oziroma ilegalnih skupin oziroma njihovi podporniki. Oblast je seveda tako početje kmetov kaznovala. Prvi sodni procesi so se začeli takoj, ko so sodišča začela delovati, to je že bilo 1945. In v prvih letih so bili, po koncovanju so bili kmetje najpogosteje obsojeni zaradi neizpolnjevanja obveznih oddaj in odkupov, pa tudi zaradi sodelovanja v omenjenih ilegalnih skupinah. Sodišča so jim sodila predvsem na podlagi zakona o zatiranju nedovoljene špekulacije in gospodarske sabotaže, kazniva dejanja proti zadrugam, kasneje predvsem v tem obdobju kolektivizacije, pa tudi po temeljnem zakonu o kmetijskih zadrugah. Vprašanje rehabilitacije kmetov, predvsem tistih, ki so bili obsojeni v tem najhujšem obdobju pritiska, torej v času kolektivizacije kmetijstva, je prvi leta 1970 izpostavil takratni poslanec v Republiškem odboru skupščine Socialistične republike Slovenije Ivan Pučnik. Pobudo za rehabilitacijo kmetov je podpiralo tudi vodstvo Slovenske kmečke zveze, sicer pa so se procesi za rehabilitacijo oziroma popravo krivic nadaljevali tudi po letu 1991. Omenimo recimo zakon o denacionalizaciji, o ustavnosti zakonov, na podlagi katerih so sodišča sodila kmetu po koncu vojne je razpravljalo oziroma odločalo tudi Ustavno sodišče Republike Slovenije,
leta 1996 pa je bil tudi sprejet zakon o popravi krivic. Hvala lepa. Tako, jaz predlagam, da vsi nastopajoči, če kdo želi kaj povedati, je pa med nami, kot sem rekel, tudi gospod Andreja Marečki, gospod tudi postavlja. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, lepo vas pozdravljam tudi v imenu Študijskega centra za narodno spravo, ki je bil eden od sodelavcev v tem projektu. Tudi sicer moram reči, da smo v času direktorovanja gospoda Jožeta Dezmana s to inštitucijo, v kateri smo danes zgledno sodelovali in se seveda želimo tega sodelovanja tudi vnaprej. Ta projekt je po mojem mnenju izjemno pomemben, zato še enkrat čestitke založbi vsem avtorjem, uredniku, vsem vam, ki ste se dobili in prispevali v ta zbornik svoje prispevke, svoje misli. Se mi pa zdi seveda, da preganjanje kmetstva v času komunističnega totalitarizma je samo eden od segmentov, s katerim se moramo nujno ukvarjati, recimo tukaj je tudi problem otroštva, otrok, tukaj so ženske in tako naprej, skratka vprašanje še ogromno in mislim, da tudi volje, da se s tem ukvarjamo tudi veliko. Kljub temu, da smo pač v zadnjem času zasledili zlasti v nekaterih medijih prispevke tako imenovanih znanstvenikov, torej enega dela slovenskih zgodovinarjev, medijsko zelo izpostavljenih, ki govorijo o tem, da se mi ne gremo znanosti. Jaz mislim, da je najboljši odgovor tole, kar je tukaj pred nami, pa knjiga, ki smo jo predstavili v sredo, dr. Mateja Čoh, o tako imenovanih bandah, preganjanju teh ljudi po drugi svetovni vojni. Skratka, mi gremo s svojim delom naprej. Še enkrat čestitke. Avtori prispevkov in avtoricami se vidi kar nekaj takih, ki lahko kaj povedo in jaz vas prosim, če bi želel kdo nam kako sporočiti, povedati, ste vabljeni k besedi. Peter Milka, gospod Možina začel, kaj ni tako. Če kdo želi kar kako povedati? Da, to je pametno. Jaz moram reči, da gospoda Možino imate nekaj oddaje tudi na radiju Ognjišče in jaz bi rekel, da je to ena lepših, jaz bi tudi rekel, ko zdrava pamet govori, se lepo posluša, no, tako da, kar, hvala ti, da je pa tiže. Ja, ja, se bom. Veste, jaz sem doživel po taborišče Lipo Stroj, kot kmet, kot mlad fant, star 21 let, pa sem jim takrat, ne. Ker so tudi naredili v naši vasi en poizkus, kako bi kar avtomatsko te zadruge zrihtali. Sostavili so odbor za predsednika sodanjega človeka na pokojnače zvičajni, ki ne vedel niti kaj je kosje in kaj je osrednik, o kmetijstvu ni bo pojma. Meni in seste, ki je bila 15 let, je bilo kar vica in žlice s sabo in v industrijo, in tako tudi ljubom, in je v narodu zelo pretrešči takrat, ne. In tam so bili urbovci, so ta se tam kvotli, so bili kar pomešani med nami, no, in meni se je tudi zdelo zelo hudo, in sem stal gor, sem ko povedal, sem kot tisti ljudi, ki so včeraj bili pripravljeni zadnji kost kruha deliti z vami, se tam se vas bojijo. Komu je podobno? Še niko mi smo imeli radi svojo domovino, svoj narod in zdaj se smo čutili, kako da bomo odreženi, je pa nekaj narobe. Tu ni prav. Še niko to je, ko bi se rekel, lomparije še niko brez primere. No, pa ne potem so me prišli iskati po noči, se vidi kot taki po noči, tam je bilo okrog po noči in smo obječnili dol na notranjo, in tam ostali deljeno čisto bili notrojni sobi, bilo več nekaj, da so bile tudi mlada dekleta, vsa prestrašena, ne vem za kaj, vem, da je ona rekla, da je brat ušel čez mejo in tako.
Končil sem bil tle v kabališču v Litostroji. Te so bili tudi taki manjši povarjali tako, ampak v glavnem kmetje, ki niso mogli svojo to vizno oddali. Vete, lepo možak, tam je bo nekje z Dolenjska, je v stup metalo krompir bi bo vodel noter, 80 sama predelo. Je rekel, in do mene so operali, ostali, kaj bi doma so pobrali, in doma je družina, ki ne ve niti zame, ker mi smo zginili sveta, ni vedel noben za nas, ne oče, ne mare, ne brat, ne žena, mi smo kaj izginili. In tam smo ob skrajno slabih hrani raztrgali in delali mogli, ježdi kaže v zaciri, predepanje, vse srok je bilo. In tudi pred hratko me prišel viska tudi en duhovnik, ki bo tudi takrat dan, vse enkrat nekaj objavil dolje v Batujah. Ne, je rekel, veš, je rekel, jaz sem mislil, da sploh ne bomo nikoli mi ven šli, da bomo tukaj sagnili, da nas bojo tukaj izrali in zasuli, ali pa da bi vredili krematorje. Ne, jaz sem tudi mislil, kje bi oni dovolili, da bi mi prišli nazaj med narod in da bi povedali, kaj se tukaj dogaja. Končno se je to zgodilo, da smo prišli ven, po zaslugi zapadnih zaveznikov, ki so bili naši potrebni in so prišle neke komisije in nas so skrivali. Ne, in tako pa vse se je zvedlo in so počas začeli tu popuščati. Popuščali so na Vilis. Vlekla se bo vsa stvar naprej, so ljudje bežali ven, inteligenca posebno, ne, do 90. leta. Ne. Tam, da vidite, kako so moje kmete po tleh hvalili, po njih hodili, pretepali. Spomni se pa tudi iz Tržiča, ti sem jo ostala posebno v spomini, je bojen Kovač. Ta človek, kdo je rekel to, ta prejim, je rekel še, to je pa dober človek. Ne. In ta Kovač, ne vem kako, je zvedla njegova žena, ki je bil nekako domenjeno in se postavila na en nasip tam, ker smo šli na delo. In samo spogledla sta se, ne, spogledla sta se opazniki, mi smo hodili na delu zastraženi, seveda v miličnih spred, miličnih zatr, zavijenih čete, od vsake strani jedni. No, in potem so ta človeka tako pretekli in navozili gor in dol pred nami, kako ljudi človeka z očini na delu. No, in vse je bilo krvavo, po njemu tista boja srajca in vse, in so vabili še nas, da ne gremo pomagati pred tema. Veste, se tu je skrajno bodo, vi ste tu v bistvu tega sistema, razmejno nesramnost in kaj nekaj bi vse rekel, ne žobe, ja samo slabo, ali če slabši, ne. In glede, tako je, toliko ljudi so pobili, toliko inteligence so pobili, toliko je ven zbežalo, razumete, zapravili so nam drsni horico in koroško, sojeno Marijo, ki se so obnačali ne kot Slovenci, ampak kot neka banda, ki je na veliko odvršila, ne. Vse je bilo rečeno včasih, da je pod Avstrijo, so bili žandarmer, tudi pod Italijo, so bili karabinjeri, na primer, ne, da so povedali nekaj rodov nazaj, da nekdo bo podvržen kraj, kaj tako, ne. Ampak če je bil, pa niso sprijeli, v svojo službo, ne. Medne kot danes je pa nekaj narove, ne. No, kako sem to povedal, ne. In najbolje veze je pa tudi tu slavo, ki so to našo narodno zaveč, ki je bila tako sveta, tako cenjena od naših ljudi po mandrari, ljudi več. Poglejte, ja, en tak primir je ta naš Boris Pahor. Vete, tako je Slovenc, ne. Kaj res skrbi narod in domovina, med tem kot te, lopove, ki zdaj se podelajo, bi pravzaprav mogli izgnati slovenske zemlje. Zdobite, vse to so naredili ogromno škodo našo narodi, ki na večje se bo sploh dali do popravu. Oprostite, da sem malo tako bolj na hudu, ne, ampak se poverimo po pravici in kar sem rekel, lahko dokažem, kada hoče.
jaz mislim, da vsaj očetu možini ni treba biti v skrbeh, ker tukaj imamo in sina in hčerko, ki oba dokazujeta, da je tudi prihodnost lahko pač po domači šoli. Tako, jaz prosim, ker če še tu že nekaj povedati, jaz bi rekel, da v tem razponu pripovedi smo šli dejansko na celoten kompleks, smo poskušali zajeti, se pravi, od tega upora proti komunističnega medvojno, od te eksploatacije partizanske kmeta medvojno pa do posledic današnjih mitre in Marta je tukaj, jaz bi rekel, referent za prvo vašo stražo in da. Hvala lepa, Marta Kerčič, prihajam študijskega centra za narodno spravo. V tej knjigi imam tudi svoj prispevek, za katerega bi se rada v tej knjigi, ki to zahvalila svojima pričevalcema, ker sta bila pripravljena spregovoriti, kajti brez tega tudi mojega prispevka verjetno naj bi bilo. To sta moj oče Matija Kavčič in pa domači kmet Adolf Marobar. Očetu bi se rada zahvalila predvsem za vso pokončnost, ki jo je kazal ves čas povojnega obdobja, ko je bil v Šentjošti, hkrati tudi številne ostale vasi, predvsem podeželje, pod hudim udarom in tudi sama sem nekaj tega občutila v svoji družini, ker vem, kako smo spremljali, kakšna je bila Atova pripravljenost in kakšne pomekla žrtve je moral dati za to, da se je vas sama obdržala. Hkrati pa tudi gospodu Adolfu, ki je preživel 7 let zaporne kazni, ki je ob tem, v tem času izgubil očeta, zaprta sta bila mama, sestra, 2 brata sta odšla v Argentino, sam je bil zaprt 7 let, od tega 3 mesece v samici in je po 7 letih se vrnil na opustošeno kmetijo, ker je bilo praktično pokradeno vse, brez šip, brez žlic, kmetija je bila zaklenjena, vendar je z vsem žarom, včasih ga kar težko razumem, ki je naša moč, zato da se je odločil, da bo kmetijo peljal naprej, postavil dom, ustvaril si je svojo družino in pa predvsem, da je po hudih mukah oziroma po lastni angažiranosti po 11 letih uspelo dobiti zemljo zapleteno nazaj po zakonu o denacionalizaciji in da je potem v 3 mesecih potem, ko je zemljo dobil, kmetijo prepustil svojemu sinu. To se pravi, da ne bi kazal navezanosti v tem smislu, da bo obdržal zadevo zase, ampak je bil jih sposoben predati naprej in to se mi zdi, da so stvari, ki so še kako potrebne za ohranitev kmetij na Slovenskem. Hvala lepa. Smo nekako začutili, jaz vam želim, da bi knjigo prebrali in upam, da bomo ob priliki se še enkrat o teh starih pogovarjal. Vsem pa iskrena hvala in se pravi naslednje.